gremo k Jakomu domov in v osnovu šulc, ful pameten, da vidimo, kaj vam pričakuje od Kika. Ta vprašalni kamik, kako smo pri tih doma in na mama nas je že prej pustila noter in je ne more zbuditi. Živjo. Ja, zanima me matematika, biologija, kemija. V prostem času rad berem. Dobro jutro, Sonček. Se rad kaj primam v roke, pa kaj delam s tem. Treba vstati. Bolj bi lahko rekla, v čemu se ne vidim. Računalništvo, zato ker je to kaj nekaj stvari, pa vsak dan se ta tehnika napreduje. V bistvu me malo zanima, kako bo to, ker v bistvu ja, jaz sem še neodločena in vem. Ko mi čakam to, gledam to, da me toliko stvari zanima in da vidim, kaj me bo pa šola usmerila. Ti in Jakob sta si zelo različna. Podobna sta si po temu, da sta neodločena. In zdaj prek aplikacije Kam in kako smo skupaj oblikovali načrt za njihovo karierno pot in najdel usmeritev. Kakšne rezultate sta pač Jakob in Tija dosegla? Je zdaj tako, zaradi tega, mislim, zaradi varstva podatkov vam tega pač ne moram razkriti. O, Jakob, o, pa si tudi rezultate. To, kar je pravo, da malo ne, čist isto. Spet smo pred Tijino sobo, sam zdaj pa gremo pogledati rezultate Kika, da vidimo. Spleti svojo kariero tudi ti. Zavod Republike Slovenije za zaposlovanje.